Prtljažniku vozilu Renault Talisman je s 608 litri izjemno prostoren. Zadnjo sedežno klop je mogoče priklopiti v dveh delih, tako da lahko prevažate tudi večji in daljši tovor. Odprtina za smuči v zadnji sedežni klopi omogoča prevoz daljših predmetov. Odvisno od izvedenke je pokrov prtljažnika mogoče odkleniti. Nadaljavo s kartico Renault. Z gumbom na pokrovu prtljažnega prostora ali s funkcijo prostoročnega upravljanja. S to funkcijo lahko pokrov prtljažnika odprete tudi, ko imate polne roke. Ko imate kartico Renault pri sebi in je kontakt izključen, znotraj območja zaznavanja naredite neprekinjen gib od zadnjega dela proti sprednjemu.